Grajsko dvorišče je s 1. junijem zaživelo, saj je knjižnica Miklova hiša pristopila k projektu Knjižnica pod krošnjami. Knjižnica pod krošnjami je vseslovenski projekt, ki letošnje leto praznuje jubilejnih prvih 10 let bralnih vragolij. Projekt se v letošnjem letu odvija na 14 lokacijah v 8 mestih po Sloveniji, kamor je pristopila tudi knjižnica Miklova hiša. Letošnjo leto smo se odločili, da bomo posebej šli v projekt Knjižnica pod krošnjami. Grajsko dvorišče poleti nudi recimo zatočišče, ker je tudi grajski večeri tam, ne, se mi je zdelo primerno, da lahko, ne samo, da je zvečer neko dogajanje, ampak da je tudi čez dan, da se lahko odvija neke oziroma da se lahko ljudem ponudi kakšna dejavnost. Tako smo se odločili, da se pač priključimo tem vseslovenskemu projektu, da se tudi Ribnica gre v ta projekt, Knjižnica pod krošnjami, kjer se bodo ljudje lahko ustavili, prebrali kakšno knjigo. Knjižnica pod krošnjami poteka na Grajskem dvorišču in sicer vsak četrtek in petek od 15. do 20. ure in ob sobotah od 10. do 20. ure. Poglejmo si, kako se je pričelo. Kako je potekal prvi dan knjižnice pod krošnjami? Prvi dan smo postavili ob 3 vse ven, naše knjige, knjižne police. Prišli so tudi že prvi obiskovalci dokaj hitro, ker smo bili kar precej presenečeni, glede na to, da je v Ribnici letos to prvič. Je obisk lep in smo zelo zadovoljni. Koliko otrok pa je obiskalo današnji dogodek? Za prvi dan sem zelo zadovoljen z obiskom, ker je bilo kar 30 mlajših otrok in 15 odraslih, tako da res vesel sem, da je informacija šla tako hitro okrog, da smo že v prvem dnevu imeli res lepo število obiskovalcev. So starši poprijeli tudi za kakšno knjigo? Ja, so, tako odrasli kot starši z otroci in so tudi otrokom prebrali kakšne pravljice, ogledali si knjigice skupaj z otroci, malo so tudi otroci sami polistali po knjigah, malo smo imeli tudi delavnico, so se udeležili tudi same delavnice, tako da je bilo kar pestro dogajanje. Vsak četrtek ob 17. uri bo v sklopu projekta Knjižnica pod krošnjami potekala prireditev ali delavnica za otroke. In tako je ta četrtek že potekala angleška jezikovna gibalnica. Kako je potekala današnja jezikovna gibalnica? Prvi del za to majhno skupino je bilo zelo zanimivo prvih pol urce, potem pa mičken vreme ponagajalo, pa tudi otroci so mičken zgubili koncentracijo, pa so se mičken porazgubili. Poleg tega je tukaj cel kup enih stvari, ki jih je mogoče mičken pozornost zmotilo, pa manjši so. No. Drugač pa so pa kar lepo sodelovali za ene 2-3 pesmice, smo migali, smo peli, tako da je bilo zabavno. Sledi naslednja skupina, 7 do 9 let stari otroci, ti bomo pa že mogoče mičken več delali. Jaz imam sicer v planu neko koreografijo, bomo pa videli, kako bo izpadlo, pa mogoče tudi zdaj, ko je sonček, mičken večji prostor, da bomo zavzeli, pa mičken ono krog šli, tako da ne bomo samo tukaj. In mislim, da jim bo všeč, no. Že naslednji četrtek se bo na Grajskem dvorišču odvijala viteška pravljica s predstavitvijo vitezov in njihove opreme. Otroci, pridite, zabavno bo! Knjižnica Miklova hiša pa vam sporoča naslednje. Ko se boste sprehajali po Ribniškem trgu, se ustavite, vzemite čas za dobro knjigo in jo prelistajte v pomirjujoči senci. Knjiga v naravi je namreč pozabljeno zadovoljstvo.